To ni res, a? Lepo, ne? Prvič v življenju vidim. Prav dol bo šel, čist dol. Mitja, kje so oni tvoji z barkam? Isto mater, ne bi bil tam več. Tako veliko zvest niso še videli. Katerega smo danes? 24. 24.6.2014. Šef Mitja in vajenec Boris pri Tornadu. Se morje, tukaj morje, nekaj koristno, nekaj stajele, začelo vračati.